Ženski košarkarski klub Krka je v novomeški športni dvorani Marof priredil tradicionalni božično-novoletni turnir, na katerem so moči pomerile ekipe starejših in mlajših deklet, torej od letnika 2005 do 2008. Ta turnir ima že 15-letno tradicijo in je prijetna popestritev decembrskega športnega dogajanja v dolenjski prestolnici. Začeli smo s tem namenom kot še vedno danes, da imajo naše igralke močne tekme, da se srečujejo z drugimi mesti, kajti ta turnir ni samo tukaj v Novem mestu, mi prirejamo vsako leto božično-novoletni turnir, potem pa naše igralke odpotujejo v Trnavo, v Fojnico, v Herceg-Novi, Zadar, kjer imajo oni svoje turnirje, tako da v enem letu so tudi v več drugih krajih na teh prijateljskih turnirjih. Turnir je pomemben tudi za košarkarski razvoj mladih športnic. Povezovanje z vrstnicami iz drugih držav pa mu daje še poseben čar. Kot prvo se naučijo, kot drugo je to zelo pomembna motivacija. Pri ženskem športu je vedno malo težje pridobiti dekleta, da se športom ukvarjajo, da so tam. In glede na to, da so taki turnirji pomembni, je tudi za njih to ena dobra šola in motivacija, da trenirajo rade naprej. V klubu so vedno odlično delali z mladimi košarkaricami in tudi danes ni nič drugače. V dušu me je moj prvi učitelj tudi, ki me je pač povabil v ekipo, v šolo, najprej na krožek, igram jo pa že zdaj 7. leto. Punce smo zelo povezane med sabo, tudi imamo se zelo fajn na vseh tekmah, pa to... jaz sem zelo zadovoljna s svojo ekipo, zelo dobro se razumemo. Ja, mi zaenkrat, če nimamo kakšnih velikih težav, v Novem mestu je izjemno velika konkurenca, tudi ostali klubi v drugih športih izjemno dobro delajo, tako da si ne smemo mazati oči. Mi delamo po vseh novomeških osnovnih šolah, tam je več kot 180 otrok, deklet v šoli košarke, drugače pa imamo tudi še vedno več kot 100 registriranih igralk, torej pomeni, v 7 različnih selekcijah je to več kot 110 igralk. V letošnji sezoni uspešno nastopa tudi članska ekipa košarkaric Krke. Ja, članska ekipa je nadgradnja, vendar to ni naš primarni cilj. Mi člansko ekipo seveda imamo, tiste igralke, ki ostanejo. Vemo, da imamo mi v Sloveniji v tem trenutku 7 igralk, ki bi, če bi ostale pri nas, smo mi takoj za Celjem ali pa pred Celjem najboljša ekipa v Sloveniji, vendar nimamo teh tekmovalnih ambicij. Imamo tudi 2 članski reprezentantki, bivši iz našega kluba, Seničarjevo in Krošljevo. Vse ostale, ki pa tukaj ostanejo, imamo to ekstra, mednarodno ekstra ligo, ki je tudi zelo kvalitetna. So ekipe iz Italije, Avstrije, Hrvaške in pa Slovenije. In letos smo tako kot v zadnjih 2 letih nekje pri vrhu, borimo se za zaključni turnir, Final Four, in mislim, da nam bo to tudi uspelo. Ena največjih nagrad za klub je zagotovo ta, da spremljajo nadaljni uspeh domačih igralk v večjih košarkarskih sredinah. Te naše igralke, na njih smo zelo ponosni, da lahko tudi druge pokažejo, kaj so se v Krki naučile in da tam dajo svoje. Seveda največ pa pomeni to državna reprezentanca na evropskem prvenstvu. Recimo Maruša je ena vodilnih skoraj igralk v reprezentanci, tako da je na to vsekakor smo ponosni. Tudi v mlajših generacijah v klubu je nekaj perspektivnih igralk, ki bi lahko v prihodnosti krojile vrh slovenske ženske košarke. Mi imamo izjemno močno kategorijo letnika 2-6. To so bile tudi lani 3. v državi, samo mlajši spodrslajček na eni tekmi jih je ločil od tega, da bi bile državne prvakinje. In ta ekipa, na njej bomo tudi gradili v prihodnosti. Tudi v prihodnje bodo nadaljevali proti na začetku zastavljenim ciljem. Mi delamo z mladimi, produciramo mlade igralke, jim omogočimo čim boljše treninge, dobre trenerje, dobre tekme in potem se same tudi lahko odločajo, ali bodo napredovale kje v drugih večjih klubih ali pa ostanejo tukaj pri nas. Na tokratnem božično-novoletnem turnirju so dekleta odigrala skupaj 8 tekem, po 4 v vsaki starostni kategoriji.